strateška konferenca je odprla teme, ki so vezane na zaposlovanje, ki so vezane na trg dela, ki so vezane na socialni dialog, ki so vezane tudi na strategijo gradbeništva do leta 2030, tudi na razvoj novih tehnologij v gradbeništvu, ker smo pred ciklom rasti, ki računamo, da traja vsaj 5 let ali več, kar pomeni, da se bo gradbeništvo končno moralo prilagajati povečanemu obsegu, saj so dosedanje razmere zahtevale le zniževanje. To pa zahteva nove pristope, to zahteva tudi ureditev socialnih razmer v gradbeništvu. Mi smo določene zadeve vezano s tem že izpostavili na prvi strateški konferenci kot temeljni pogoj, stabilizacija trga, ureditev varnosti, zaposlitev, paritetne sklade v gradbeništvu. Temelj našega prizadevanja za vzpostaviti boljše pogoje za gradbeništvo je v tem, da imamo gospodarsko rast, da se gospodarstvo razvija, da imajo gospodarski subjekti potrebe po investicijah in če temu dodamo še infrastrukturne državne projekte, potem imamo vse, kar potrebujemo, da naša obstoječa gradbena operativa spet začne rasti in se razvijati. In jaz mislim, da to na nek način uspešno tudi izvajamo. Zdaj, z naše strani pa pričakujem, da bodo vsi tisti, ki odločajo o izvedbi državnih infrastrukturnih projektov na kateremkoli nivoju ali pa tudi, če hočete, investicij, izvajali te razpise transparentno in pričakujem, da bodo naša podjetja enakopravna s tujimi oziroma da bodo prva med enakimi. To je najmanj, kar mislim, da mora država za naša gradbena podjetja narediti. Gre za zlato pravilo, za to, da se v bistvu naredi 5-letni investicijski infrastrukturni plan strani države in da se ta plan na nek način pripravi uravnotežen, da ne pridemo iz enega leta, ko imamo maksimum, v drugega, ko nimamo ničesar. In to dejavnost bomo koordinirali mi na Ministrstvu za gospodarstvo kot odgovorni za panogo. BIM pomeni čisto preprosto digitalizacija v gradbeništvu. Gradbena stroka mora narediti en korak naprej tudi na tem področju, če bo hotela biti konkurenčna doma in pa v tujini. Tako da verjamem, da se bo na tem področju naredilo kar nekaj korakov naprej. Poseben problem pa je paritetni sklad, kjer moramo priti do tega, da bomo zaradi narave dela v gradbeništvu omogočili zaposlenim na nek način socialno sigurnost čez vse leto in onemogočili ta nihanja. To delamo po vzoru na avstrijski paritetni sklad in verjamem, da bo tudi tukaj dosežen napredek. V tem drugem delu pa zadevo nadgrajujemo s tem, kaj treba narediti na področju izobraževanja, kjer so naši zaostanki veliki. Izobraževalni sistem se ne mora odzivati kar čez noč. Istočasno pa, ker trg že raste, bodo morala podjetja pridobiti kadre tako ali drugače, da bodo lahko normalne poslovale. Ocenjujemo tudi, da se bodo razmere urejale tudi na področju cen, ki so v tem trenutku še izjemno nizke. To pa bo omogočalo tudi seveda boljše socialne pogoje zaposlenih, bolj atraktivna delovna mesta. Istočasno bo pa atraktivnost teh delovnih mest povečala tudi nove tehnologije, ki zdaj prihajajo na vrata gradbeništva, vezana na digitalizacijo in kjer bo zanesljivo pravzaprav dobile tudi večje zanimanje mladih, da se vključijo v te poklice. Pri povečanju investicij v naši državi Sloveniji je seveda potrebno računati, da brez kadrov tega dela ne bomo sposobni opraviti. Seveda kader za delo, ki je zdaj na voljo, imamo kvaliteten kader, nam pa primanjkuje, predvsem delavcev, delovne sile, obrtnikov, ki so seveda zaradi krize v preteklosti odšli na druga področja, ker so seveda bolje plačani in pa imajo boljše pogoje dela. Pri nam bomo seveda morali, poskrbeti, da bomo s temi kadri delali boljše, da bomo jim omogočili normalno življenje, predvsem pa tudi boljšo plačano delo.
Če to želimo, doseči, se moramo tudi zavedati, da bojo naročniki, se pravi predvsem država in občine, počasi uvidele, da s takimi cenami, kot delamo danes, tega dela ne bomo mogli več opravljati. Gradbena podjetja smo dokazali že v preteklosti, da se na nek način znamo prilagoditi tržnim razmeram. Od drugih deležnikov, zlasti od države, ne pričakujemo nekih socialnih podpor, nekih denarnih sredstev, drugačne pomoči. Pričakujemo izključno to, da nam omogoči razmere, da naredi okolje, ki bo primerno za gradbeno dejavnost, tako kot država izvaja stvari v drugih panogah. To je, da se uredi javno naročanje, to se pravi, da ni vedno najnižja cena tisti edini kriterij, in pa da omogoči gradbenikom podobne okolje, kot jih imajo druge dejavnosti. Razmere na trgu dela so se v Sloveniji v zadnjih letih izjemno izboljšale. Število delovno aktivnega prebivalstva se je povečalo v zadnjih 3 letih iz 780 tisoč kar na 850 tisoč. Kar je pa rahlo zaskrbljujoče, da na področju gradbeništva ni opaznega tako velikega napredka pri številu delovno aktivnega prebivalstva. Na ministrstvu bomo seveda v dobrem sodelovanju z delodajalci lahko poskušali zaposliti brezposelne osebe z različnimi ukrepi aktivne politike zaposlovanja. To so lahko krajša usposabljanja na konkretnih delovnih mestih pri delodajalcih, različne subvencionirane zaposlitve. Mlade pa spodbujamo, da se odločajo za deficitarne poklice tudi iz gradbeništva z različnimi štipendijami. Eno so štipendije za deficitarne poklice, druge zelo pomembne so kadrovske štipendije, ker morajo sodelovati tudi delodajalci, pol prispeva država, pol da delodajalec, ampak tukaj se mladi odločajo za tiste poklice, ki jih konkretno rabi gospodarstvo. Pomemben korak naprej v letošnjem letu je narejen pa tudi sprejet zakon o vajeništvu, ker seveda spet pričakujemo, da bodo delodajalci konkretno sodelovali, tako da se bodo mladi odločili za tiste poklice, ki jih rabi trg dela. Novi regulirani poklici v gradbeništvu so predvsem posledica zahtev Evropske unije in želja vlade, potem da se število reguliranih poklicov zmanjša. Dejstvo pa je, da smo priložnost izkoristili tudi zato, da smo razmejili in na novo definirali naloge in odgovornosti posameznega poklica, tako da bo vsak vedel, kaj mora narediti in zakaj odgovarja. Kar se tiče pa priložnosti za mlade, je pa vedno tako. Več, ko bo investicij, več bo priložnosti za mlade, višje bodo plače in ti poklici bodo bolj zanimivi zanje. Mislim, da bo poklic gradbenega inženirja v naslednjih letih pridobil na pomenu. Z gradnjami, ki jih bojo mladi videli v okolju, da se začnejo gradnje pomembnejših objektov, recimo karavanškega predora, jih bo morda pritegnilo. Jaz upam, da se bo vpis na študijske programe na univerzah povečal. Zaposlitvene možnosti mislim, da bodo tudi relativno dobre v naslednjih letih in to v Sloveniji, ne v tujini. Priliv na trg delovne sile bo pa zaradi slabšega vpisa v zadnjih letih pravzaprav manjši, tako da mislim, da se jim bodo zaradi teh dveh vzrokov zaposlitvene možnosti izboljšale. Torej, ker je generacija manjša, ker jih bo manj diplomiralo in ker se bo povečal obseg gradbeniških del. Res pa je, da bo treba pri gradbeniškem poklicu v prihodnosti pridobivati nova znanja, torej govorimo o vseživljenjskem izobraževanju. Znanje, ki se pridobi na univerzi, bo tudi v gradbeništvu relativno hitro začelo zastarevati. V biologiji, v drugih poklicih je to morda 5-7 let, v gradbeništvu pa gotovo ni več 20 ali 30 let in bodo morali ob poklicu seveda še vseživljenjsko izobraževati, da bi lahko uspešno delali v tem poklicu. Povpraševanje pa kadri bo pa seveda veliko. V prvi vrsti seveda tole, da usposobimo kader po nekaterih novih načelih, ohranimo pa seveda prvobitnosti gradbeništva. Po drugi strani je pa tole, da je manjši vpis v prejšnjih letih povzročil kar neko veliko luknjo in opažamo, to tudi podjetja izpostavljajo, da v bistvu zdaj več tolikšnega števila, potrebno izobraženega kadra ni. In to je problem, ki je nastopil, pa mislim, da se bo še v naslednjih letih celo poglobil. Tako da treba bo zelo hitro urigirati in seveda tudi z državno pomočjo, pa tudi s podjetji, kot je tudi dekan Ljubljanske fakultete izpostavil, poiskati nek most skupaj z državo in podjetje. Kljub nekaterim črnogledim
razlagam recimo, kako smo zaostali v zadnjih 20 letih in tako dalje. Mislim, da pa vendarle se je v zadnjih letih veliko zgodilo. Torej, če govorim iz naslova združenja SIBIM, ste ustanovili leta 2015 in v teh 2 letih naredili že kar nekaj korakov, tako v smislu priprave smernic in usmeritev, kako sestaviti projektno nalogo, kako torej pripravljamo tudi akcijski načrt, katerega izdelavo nam je zaupalo Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo. Tako da mislim, da upravičeno, torej optimistično gledam v naslednjo 5-letko in sem prepričan, da bomo v regiji vodilni, kar zadeva uporabo in implementacijo BIM-a. S kakšnimi izzivi predvidevate, da se boste srečevali pri vzpostavljanju novih vajeniških in drugih programov, ki jih pokrivate na področju gradbeništva? Ja, poglejte, izzivi bodo verjetno večstranski. Namreč potrebno je tako delodajalce kot mlade privabiti k temu sodelovanju. Namreč tako ne mladi, ne delodajalci v tem trenutku mogoče niso dovolj informirani o celotni zadevi in prav tako niso pripravljeni še za temu pristopiti. Potrebe so, delodajalci tudi želijo, potrebno si, da približamo ta sistem in ga poskušamo stabilizirati v bodočnost. Kakšni so zaključki z današnje okrogli mize na temo gradbeni poklici v ciklu rasti gradbeništva? Dejstvo je, da slovensko gradbeništvo je pred obdobjem rasti. Iz te krize, ki se je končala v drugem delu gospodarstva prej kot v gradbeništvu, kajti vemo, da zadnjo leto je bilo v gradbeništvu zelo slabo, smo se naučili, da neenakomerna vlaganja so lahko za gradbeništvo pogubna in zato potrebujemo v prihodnje tako imenovano zlato investicijsko pravilo, ki pomeni enakomerno planiranje skozi daljše obdobje. Temu se bojo vsi deležniki prilagodili, tudi kadrovska politika v podjetjih, kjer vemo, da so v podjetjih že resne težave s kadri. Največje težave so v srednješolskem in poklicnem delu, kajti ugotavljamo, da teh kadrov najbolj primanjkuje in da je potrebno z nekimi modernimi pristopi zagotoviti, privabiti ljudi, da bojo prišli v panogo. V panogo bojo pa prišli potem, ko se bo panoga otresla stigmatizacije, ki je še vedno prisotna, ko bojo starši otrok, ki jih upisujejo v srednje in poklicne šole, skupaj z otroci ugotovili, da je to panoga prihodnosti, da se splača v to panogo iti, kar pomeni, da bo treba prilagoditi, tako kot imajo naši severni sosedi, tako štipendijsko politiko, kjer je štipendija bistveno višja, kot je pri nas plača. In jasno potem tudi plačilo, do ustreznega plačila bomo pa lahko prišli takrat, ko bo tudi na javnem naročanju dosežena ustrezna cena pri javnih razpisih, tako da bojo podjetja, tukaj je bilo večkrat rečeno, podjetja so pripravljena ljudi plačati, želijo jih plačati in enostavno brez tega, da se ta krog zaključi, se pravi od šolanja in potem plačila, brez tega rešitve ne bo. Vendar nekako pozitivno vzdušje, ki je danes tukaj, me navdaja z pozitivno zgodbo, da bomo uspeli trende obrniti in da je pravzaprav gradbeništvo lahko panoga prihodnosti. Kot je povedal dekan gradbene fakultete, je poklic gradbenega inženirja v prihodnosti viden kot eden izmed 10 najbolj cenjenih poklicev.